Ты можешь какие материалы? Francija, da na kratko pove, kako je do tega prišlo, oziroma kar je sploh znanega o tej kapelici. Mlajša generacija vam je povedal, pač kapelico je dal zgraditi 1898. leta Janez Ancelj. Pač na meni je bil, ki se mu je rodila hčerka. No in potem so oni to, ta hčerka je ostala sama. In dediči, ki so dobili to kapelico, zdaj so lastniki, so Kambiči iz Gornjega Suhora, so nekako to kapelico prepustili nam vaščanom, da pač skrbimo, najbolj skrbijo. Se pravi, Ličatove, hvala pa Pavla za njo, da se okoli ne pokosi, porihta, da je to nekomu podobno, da ni sramoto vasi. Ne? Pa tudi mama naša držuje notranjost, pa ženska, kjer ima kaj teka, prinese kakšno rožico. Ne? Prvič je bila obnovljena leta 1961, no, pol drugič je bila obnova leta 2001. In sicer lansko leto pa zaradi tega, ker se je pač v naši vasi dosti dogajalo, cesta se je širila, pločnik se je delal, kapelica bila dosti, tako bi rekel, na cesti in smo jo probali, najprej je bilo v projektu, da se premakne. Kot si veste, pač zaradi starosti ni zdržala, se nam je sesula, no in pol so jo dosti hitro in dosti, sicer v spremenjeni obliki, malo je nižja pa širša, ampak so jo dela CGP-ja zgradili, obnovili, tako da zdaj je zamiranega betona, škarpe okoli nje naredili in da je zdaj pač bi mogla za nekaj zdržati. Ne. To bi bilo v tej kapelici, da je zgledno obnovljena, okrašena, kakaj rože okoli, da jo držujemo še naprej. Hvala lepa. Sedaj, ko bomo blagoslovili to kapelico, pa najprej prisluhnimo Božji besedi. Berilo iz drugega pisma apostola Pavla Korinčanom. Obrazom, kakor ogledalo odsevamo Gospodovo slavo, se spreminjamo v isto podobo iz sijaja v sijaj, kakor deluje v nas Gospodov duh. Ker imamo po usmiljenju, ki smo ga bili deležni, to službo ne omagujemo. Odrekli smo se skrivnih del, ki bi se jih morali sramovati, ne ravnamo zvijačno, tudi ne pačimo Božje besede, marveč oznanjamo resnico in se pred Bogom priporočamo vsaki človeški vesti. Gospodu vse deželo. Zakaj dober je Gospod, vekomaj traja njegov. In pol sestre veseli, ko jim je nekoč prinesel jaslicem. Leta 41 je Lojze za božične praznike domači naši poteh. Običajno so ta znamenja postavljena ob poteh, ob cestah, ob gozdnih poteh, prav s tem namenom, da bi se vsak mimoidoč spomnil, odkot prejemamo vse to, kdo je tisti, ki nam to daje, ki nam daje življenje, ki nam daje doživeti vsak dan znova, pa tudi vse dobrine, ki jih prejemamo. Zato je prav, da ko gremo mimo teh znamenj, tudi te kapelice, da se pokrižamo, se spomnimo na Boga, se spomnimo na našo nebeško mater Marijo. In to vam želim, dragi vaščani, dragi bratje in sestre, da ta kapelica tukaj sredi vasi ne bi bila le okras, ampak znamenje vernosti te vasi, vas, prebivalcev te vasi in da bi tudi iz te vere zajemali voljo do življenja, pa tudi moč za vsakdanje premagovanje vsakdanjih težav, pa tudi, da bi nas Marija varovala in nas vodila svojemu sinu v nebesih. Prejme sedaj milost, v prihodnosti pa večno slavo, po Kristusu, našem Gospodu.
Sedaj pa pripravimo svoja srca za blagoslov. Gospod z vami. In svojim duhom. Blagoslovi in varuje naj vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo in živimo v miru. Bogu hvala. O Marija moje želje, kadar spomnim se na ti, sladka radost in veselje, pride v dušno mi srci, ti deli veselje mir, blagi mir, ona zemlji si zaspala, srčno sladko in mirno, si v nebisa se podala, da ne zdaj se s cesta zmaknemo, da ne bo na pot, pot, ki so malo pripravili ženske. In pijača zraven. To bi bilo zanimivo, znači strani. Hvala vsem, da ste se zanimili. Vidite, da je to.